Hvala za besedo. Vsi skupaj lepo pozdravljeni v mojem imenu, tudi v imenu Ministrstva za infrastrukturo. Še tu je prezentacijo, moramo deliti. Ja, na kratko bom podal pravno podlago za samooskrbo z električno energijo iz obnovljivih virov energije, ob tem, da je stvar kar, komplicirana. Zakaj? Zato, ker imamo tako imenovano staro pravno podlago. S spremembo zakona, s sprejemom zakona o spodbujanju rabe obnovljivih virov energije v avgustu 2021, smo pustili v veljavi staro uredbo, ki je bolj ugodna za tiste, ki se odločijo za samooskrbo. Tako da v tem hipu imamo veljavno staro pravno podlago, to je 315a člen energetskega zakona, ki je sicer razveljavljen, vendar ga še vedno uporabljamo, in pa uredbo samooskrbe z električno energijo iz obnovljivih virov energije iz leta 19, leta 20 je bila pa spremenjena, spremembe so se pa nanašale ravno na to, da smo s temi spremembami omogočili skupnostne, olajšali razne stvari pri skupnostnih sončnih elektrarnah. Kratka, ta stara uredba za spremembo 2020 velja in se uporablja še naprej. Ne velja se uporablja, da bom pravilno se izrazil, ker je zakon o spodbujanju rabe obnovljivih virov razveljavil tako uredbo, kot tudi člen 315 energetskega zakona, se pa uporabljata, pa v nadaljevanju pojasnim, do kdaj. Skupnostna samooskrba, zdaj individualne samooskrbe ne bomo danes omenjali, ta je relativno dobro se nas razvija, tako da mislim, da je tudi današnja tema. Skupnostna samooskrba imamo pa dveh vrst v tej stari uredbi in tudi potem v nadaljevanju bo tako ostalo. Eno je samooskrba večstanovanjske stavbe. Gre za samooskrbo med seboj povezanih končnih odjemalcev v večstanovanjski stavbi, taka je dikcija, seveda pa velja to za stanovansko poslovne stavbe, za poslovno stanovanske in pa za poslovne. Važno je, da je to stavba, kjer ima več merilnih mest, niti ni važno, da je etažna lastnina vzpostavljena. Tehnična značilnost je, da je naprava za samooskrbo v taki stavbi priklopljena na nizko napetostno inštalacijo objekta, ni pa seveda priklopljena za števce posameznih stanovanj. V tako samooskrbo večstanovanjske stavbe se lahko povežajo lastniki posameznih prostorov oziroma stanovanj, lahko pa se poveže tudi tako imenovana skupna poraba oziroma skupno odjemno mesto, tam, kjer je pač to v bloku, naprimer za dvigala elektrike, za razsvetljavo hodnikov ali pa tudi toplotne črpalke, koliko imajo skupno toplotno črpalko. Tudi tak primer je. Kakšno soglasje je potrebno za to, da se lastniki stanovanj v večstanovanjski stavbi za to odločijo? Skladno s stanovanjskim zakonom za večstanovanjsko stavbo, skladno s stvarnopravnim zakonikom za ostale stavbe. Na srečo so kolegi iz MOP-a v letošnjem letu poenostavili in znižali soglasje za na 50% pa 75%, tisto, kar je bilo prej 75% pa 100%, tako da se lastniki lažje dogovorijo, ni več potrebno 100% soglasje. Skupnostna samooskrba oziroma OVE za skupnost za oskrbo z energijo iz OVE, tako imenovana skupnost OVE, to pa je tam, kjer ni, ker je elektrarna pa odjemna mesta, ki se delujejo v skupnosti, niso locirani v isti stavbi. Lahko se povežejo odjemalci priključeni na omrežje, ne vidim, iste transformatorske postaje, to je pomembna omejitev, ki pa velja v stari še veljavni oziroma še uporabni uredbi v tem hipu. Žal mora biti elektrarna in vsi člani skupnosti na isti transformatorski postaji. Ni potrebno, da ustanovijo pravno osebo, lahko se povežejo s pogodbo. Zakaj je sploh skupnost? Ravno zato, da se izkoristi strehe tam, ker so velike strehe, velike elektrarne, na drugi strani se pa omogoči sodelovanje tistim, ki bodisi živijo v bloku ali so nekje v senci, imajo streho, ki iz takih drugačnih razlogov ne dopušča namestitve individualne sončne elektrarne. Naprava s samooskrbo, se pravi elektrarna, je priklopljena na nizko napetostno distribucijsko omrežje. Postavljena pa je lahko, in tudi takih primerov imamo v praksi, naprimer na gasilskem domu, upam, da v prihodnosti bomo prišli tudi do tega, da bojo stale na telovadnicah šol in na strehah šol, in pa seveda, da bojo tisti, ki okrog teh šole stanujejo, lahko vključeni v skupnost.
skupno za vse vrste samooskrbe po tej še uporabni uredbi stari. Vsak odjemalec, ki je v samooskrbi, mora s svojim dobaviteljem skleniti pogodbo o samooskrbi, to je pač posebna vrsta pogodbe o dobavi, ki mora pa določati tudi, kaj se zgodi z električno energijo, ki se oddaja v omrežje. Prenos teh viškov, da jih tako imenujemo, tisto, kar se ne porabi v hipu, ko se proizvede pri temu odjemalcu ali odjemalcih samooskrbo, se prenese na dobavitelja, uredba ne določa, je to odplačno, ne odplačno, tako da je stvar je prepuščena dogovoru. Kar se tiče dajatev, se na letnem nivoju poračuna tista električna energija, ki je šla v omrežje, oziroma tista, ki je bila prevzeta z omrežja, minus tista, ki je bila oddana v omrežje in samo od te razlike na letnem nivoju, poudarjam, se plača vse dajatve, omrežnino, trošarino in druge stvari, ki so vezane na kilovatno uro. To je tako imenovano netiranje, to je zdaj po tej stari uredbi še dopustno. Mora pa biti seveda eno tarifno merjenje in pa naprava, tudi določbe so 314. člena energetskega zakona in pa uredbe, da naprava ne more oziroma ne sme biti vključena v podporno schemo po energetskem zakonu. Za skupnost ne samo oskrbe, oboje za večstanovanjske stavbe in za skupnost par značilnosti ni omejitve moči, pri individualni samooskrbi je namreč omejitev 0,8-kratnik moči odjemnega mesta je lahko moč elektrarne, pri skupnosti ni več te omejitve, čeprav je včasih bila, to smo ukinali, tako da s tem lahko izkoristimo maksimalno potencial strehe neke velike, ki je vključena v skupnost na samooskrbo. Odjemalci se lahko povežejo na več načinov, kot sem že rekel, lahko ustanovijo pravno osebo, ni pa treba, da lahko. Dogovorijo se o ključu delitve proizvodne, to je tudi potem prijavljeno se v distribucijskem operaterju, da se jim to lahko poračunava. Ključna sprememba je tudi ta, da je lastnik naprave lahko tretja oseba. Se pravi, ni treba, da te člani skupnosti investirajo v elektrarno lahko investira nekdo drug, ki se s tem ukvarja, in potem je vse stvar pogodb in dogovorov. To je bilo po starem bilo. Novi pravni okvir. Zakon o spodbujanju rabe OVE, uradni list 21.21, se pravi relativno sveža stvar, ima notri celo poglavje o samooskrbi in to bo pač po novem mu povedal, kakšne so razlike. Že pri tem, ko smo zakon spravili skozi državni zbor in ga sprejeli, smo potem pri izvajanju našli dve, rečemo jim, napaki ali pa neprijetnosti, ki otežuje ta izvedbo postavitve elektrarne in ureditve vse dokumentacije. In smo zato je zdaj v državnem zboru novela zakona, ki poenostavlja dve stvari. Namreč in sicer je zakon na novo napisan tako, da ima uvaja tako imenovani postopek enostavnega priključevanja. To pomeni, da bo za elektrarne za samooskrbo do moči 50 kW so postopki za izdajo soglasja in tudi potem fizične priključitve na omrežje hitrejši. Določeni so izjemno kratki roki enega meseca, tako da bomo upam, da bo kmalu prišli do teh rokov tudi v praksi. Zdaj, ker so roki tako kratki, istočasno pa soglasje za priključitev se izdaja po zakonu o upravnem postopku, smo zdaj z eno to spremembo, ki je v državnem zboru, določamo izjeme pri uročanju, ker če gre po upravnem postopku, 14 dni vzame vsaka pošta, ki gre v vsako smer in je potem nemogoče v enem mesecu priti do soglasja, zato poenostavljamo roke zlasti preko elektronske e-pošte, ker niti ni treba imeti varnega poštnega predala. Potem pa še ena stvar, zdaj novi zakon pravi, da lahko tisti, ki grejo v staro uredbo, grejo po stari uredbi, po novi pa po novi in v trenutno veljavnem zakonu novem je napisano, da za nove ne velja celo poglavje. Zdaj dajemo noter izjemo, da seveda ta člen o postopku enostavnega priključevanja bo tudi za tiste, ki bo šli po stari uredbi veljav. Nova uredba o samooskrbi je bila v javni obravnavi 20.11. oziroma je, tako da je bila, no, preučujemo pripombe, ki jih je kar veliko in bo uredba, upam, v medresorskem usklajevanju decembra
letos sprejeta, bo pa na vladi bodi si decembra ali pa malo v začetku naslednjega leta. Potem bi moram še omeniti zakon o skrbi z električno energijo, če govorimo o celem pravnem okviru. To je pač zakon, ki sicer ureja trg z električno energijo. Tudi ta prepoveduje to tako imenovano netiranje, ne da bi ga omenil, ampak določa jasno, da mora biti za vsako kilovatno uro, ki je prevzeta iz omrežja, plačani vsi stroški, ki v omrežju nastanejo in vse pripadajoče dajatve. To izhaja iz direktive, žal. Na srečo je pa v direktivi rok, da to šele po letu 2023 nastopi, tako da ravno zaradi tega to dvojnost do konca leta 2023 uvajamo, da še dopuščamo ta bolj ugoden režim do decembra 2023. Ta zakon o skrbi z električno energijo mogoče je malo zmede, ampak ta dopušča še eno skupnost, ki se reče energetska skupnost državljanov, to je lahko zadruga in ni treba, da je omejena na ove, ampak to pač iz druge direktive še ena skupnost za malo zmede. Jaz mislim, da teh skupnosti ne bo prav veliko, ker tiste, ki bojo, bojo ove in bojo po zakonu skrbi spodbujanju rabe obnovljivih virov energije. Ključno v tem zakonu skrbi z električno energijo je pa tudi to, da noter jasno določeno, da odjemalci samo oskrbo, ne gre za individualno ali pa skupnostno, imajo vse druge pravice, ki izhajajo iz tega zakona, ki določa trg električno energijo, ne omenem tukaj prodajo električne energije, agregiranje, sodelovanje v vseh možnih programih. Skratka, če si v samo oskrbi, imaš vse pravice, ki jih trg z električno energije ti daje kot odjemalcu, ni nobenih omejitev. Novosti zdaj potem po novem zakonu in po uredbi tisti, ki je tik, se je ravno kar nehala javna obravnava. Dobra stran je, da ni več omejena na gospodinske odjemalce in male poslovne, ampak je lahko so tudi večji poslovni odjemalci. Za presežke električne energije se lahko sklene pogodba, odkupo to zdaj izredno piše, prej je, ni bilo omenjen, kot sem rekel. Pač netiranja žal ni več, tako da se dajatve plačajo za vse, kar je iz mrežja. Bo pa po novem oproščen tak odjemno mesto oziroma odjemalec v prispevka ure, tudi prispevka ove. Zakaj delno? Zato, ker da ne bi bilo naprimer tako, da bi neka velika tovarna imela gor en kilovat fotovoltaike in bila oproščena prispevka za ove, ampak mora biti tukaj neka sorazmernost, kdor pokrije večino svoje porabe, ta bo oproščen prispevka ove, tist, ki bo imel pa to samo, da bi obšel zakon, zato je pač tako, to bo določeno v uredbi. In po novem bojo lahko elektrarne za samo oskrbo deležne tudi naložbene pomoči, ki jo bo dodeljeval center za podpore, to bo, ko bo sistem vzpostavljen, do takrat pa je pač naložbena pomoč možna prek ekosklada samo za fizične osebe, torej za gospodinstva. Še kar je novega za samo oskrbne skupnosti, v isti skupnosti ove so lahko merilna mesta, ki so priključena na distribucijsko omrežje v celi Republiki Sloveniji, ni več omejitve na transformatorsko postajo. Potem pa, kar se tiče skupnosti, ki so pravne osebe, lahko so tudi gospodarske družbe noter vključene, obveznosti ohranjajo, to sem že rekel, imajo dostop do trga in do vsega. Zdaj, razmere med starim novim sistemom, še enkrat, tisti, ki bodo registrirani pri upravljalcu omrežja do 31.12.23, lahko grejo po stari uredbi in so potem na tisto napravo za nedoločen čas deležne te ugodnosti, da je rečem natiranje, dokler je naprava ista. Ni noter, ni roka v zakonu, da bi bile nekih 10 let ali karkoli, preprosto za to napravo, ki je te pravice pridobila, pravice veljajo, dokler naprava obstaja. Seveda lahko te lastniki oziroma uporabniki take samo skrbe kadarkoli pridejo na nov sistem, ampak to tem hipu ni priporočljivo, nazaj se potem ne daje, tako da nekaj časa bosta v praksi dva sistema veljala. Ocenjujemo, da bo šli vsi po starem sistemu, razen tisti, ki bi mogoče za te omejitve na eno transformatorsko postajo, šli rajši v nov sistem, ampak takih verjetno ne bo prav veliko v prvem hipu. Hvala lepa.